Gospod minister, kako ocenjujete današnje srečanje s predstavniki slovenske obrambne industrije, kje so možnosti za njihovo sodelovanje? Srečanje ocenjujem izjemno pozitivno, zelo veliko udeležencev je bilo strani gospodarstva. Upam si reči, da tudi gradivo, ki so ga predstavile moje sodelavke in sodelavci iz Ministrstva za obrambo, je bilo zelo nazorno prikazano, kje so možnosti, da se lahko vključimo v razpise tako Zveze NATO kot tudi Evropske obrambne agencije in kje so tudi možnosti, da skozi aktivnosti, ki jih imam kot minister, pomagam gospodarstvu, da pride na tuje trge. Tako da ta sinergija tako pri vlaganju v razvoj novih tehnologij, novih produktov, kot tudi odpiranje trgov je bila danes izjemno prisotna in to je tisto, kar Sloveniji potrebujemo zaradi gospodarske rasti, zaradi aktivnosti, da potem lahko tudi povečujemo vlaganja iz Ministrstva za obrambo v razvoj, v investicije, tako da ocenjujem zelo pozitivno današnji pogovor, kajti vsi udeleženci so pokazali, da zelo dobro poznajo to področje, želijo sodelovati in da z enim skupnim nastopom lahko naredimo bistveno več, kot smo mogoče v tem obdobju, ko je nastopila ta gospodarska kriza. Omenili ste, da ste z gospodarsko zbornico dobro sodelovali že kot predsednik državnega zbora, tega se spominjamo. Boste tudi na Ministrstvu za obrambo to sodelovanje krepili? Ja, resnično, jaz se zahvaljujem za pomoč pri organizaciji tega srečanja gospodarski zbornici in seveda tudi našemu grozdu obrambne industrije, ampak resnično sem si želel, da je to srečanje prav na gospodarski zbornici, kajti vem, da z dobrim sodelovanjem zbornico lahko učinkoviteje organiziramo nastop na tujih trgih, lahko učinkoviteje zberemo informacije, ki so tudi zelo pomembne za mojo predstavitev aktivnosti znotraj delovanja vlade, kaj v Sloveniji potrebujemo za to, da je gospodarstvo še učinkovitejše in res si želim, da bi to sodelovanje bilo na tako visoke ravni tudi v prihodnje in mislim, da je to prava pot. Danes smo prvič dobili k sebi novega ministra za obrambo. Deloval je zelo sproščeno, pozitivno in to nas zelo veseli. Drugače pa Gojs se deluje povsod, na sejmih, družimo se skupaj, poskušamo prodati, ker samo od prodaje so rezultati, razvijajo podjetja sama, glavni problem Slovenije pa je prodaja in tukaj smo se tudi najbolj v razgovoru usmerili, kje bi nam ministrstvo za obrambo v povezavi z vlado lahko pomagalo še bolj, da bi plasirali naše izdelke na različne trge, ne samo trge NATO ali pa Evrope, ampak tudi ostala tržišča, ki potrebujejo naše izdelke, ki imajo predvsem denar in ga lahko pripeljejo v Slovenijo.